Danes smo na obisku pri eni naših najzvestejših navijačic, gospe Mariji. Marija, lepo pozdravljeni. Enako. Marija, prava redkost je, lahko rečemo, da vi kakšno domačo tekmo Rudarja zamudite. Do zdaj še nisem, pa upam, da tudi od zdaj naprej ne bom. Če ne bo prišla kakav bolezen vmes, če pa to pride, pa se ne da pomagati. Marija, kako dolgo pa že spremljate tako aktivno Rudar, kako dolgo že srcem navijate? Več kot 30 let. Kako pa je sploh prišlo do tega, do vaše ljubezni? Prišlo je pa do tega, ker je večkrat mi mož rekel, kaj boš kar doma, pet, obleč se, pa grema, pa boš videla. Je rekel, ko boš enkrat videla, kak je to, je rekel, mislim, da ne boš nikoli kaj spustila ven. In sem to upoštevala in sem rekla, ne, bom, a zmeraj, če se bo dalo, bom aktivna, pa pomagala kakorkoli, na vse načine, Rudarju. In tudi zdaj, ko lansko leto nismo imeli tudi nobenega, da bi nas vodil, sem vse eno plačala članarino, gor sem tudi plačala, da sem na tribuni bila in nikaj. Do Rudarja pa že kar precej. Že takrat, ko sem bila v Beogradu, na Marekani, ko je še bil teč vodja. Pol v Ljubljani sem bila tudi v studiju, je tudi še teč bil tej zraven nas. Pa njegov sin, ja, res, že precej let, tak da, več kot 30 let. Ja. Kaj pa vam pomeni to obiskovanje nogometnih tekem Rudarja? Najbolj mi to pomeni, užitek mi je, ko vidim, da se pobi dobre volje, ko vidijo, da mi kot pridemo, ko smo bili kot navijači, zmerajem. Kakor so nas videli, se mi je zdelo, da se pobi še bolj igrali, kot bi prej mogli igrati. Res da, to mi je pa res užitek, da. Pa če kak lep gol pade. Da ga tako, da ga gor v špic, da ga ne more mu ga braniti. Te pa skočim v loft, od veselja gor. Pa rečem, bravo Rudar, bravo zeleni. Marija, prva tekma je že tole nedeljo, verjetno ja. Že tudi vi komaj čakate, da se ja, ponovno vrnete. Ja, res jo čakam in si želim, da prvo tekmo že v nedeljo zmagamo. Da vse tri pike ostanejo doma, tako, ki si vsi želijo v klubu, tako si jaz želim kot navijačica in tudi mi, zvesti navijači,